Živa, dobrodošli v podcastu Raztezanja, kjer z Gorazdom raztezava najne možgane in se pogovarjava o izboljšanju izkušnje strank. Danes Gorazd pa naj čaka tako imenovana Q&A epizoda oziroma epizoda, kjer bo odgovarjala na vprašanja naših poslušalcev. Zdaj vprašanj se je kar nekaj nabrali, tako da sva rekla, kaj pa če bi naredila eno epizodo, kjer jo zapolneva s temi temami. Bova tudi videla zdaj, a bova vse v eni epizodi obdelala, ali se bova malo razgovorila, pa bo treba to v dva dela dati. Jaz malo to predvidevam. No. Zdaj, če bi radi, da odgovorimo na vaše vprašanje ali pa imate kakršenkoli predlog, vas vabim, da obiščete frodix.com/vprašaj. Tam je en obrazec, kjer lahko izpolnite, kjer lahko date vprašanje, predlog, idejo, vsega sva vesela. Zdaj, Gorazd, greva kar na prvo vprašanje. Ja, lahko. Okay. Prvo vprašanje, ki ga je poslal Tomaž, se glasi: kakšnih taktik bi se lahko posluževali v farmaciji, kjer je izredno težko pritegniti zdravnike z običajnim marketinškim pristopom? Vsebine so namenjene samo njim, zaklenjene, vendar jih ne berejo. Newsletter ne odpirajo, vse temelji na osebnem odnosu in zaupanju. Merljivosti ni, ker so predpisana zdravila zaupni podatki. Vse, kar imajo na voljo, so periodični prodajni rezultati. Ok, torej zdaj gre za farmacijo, torej za neko regulirano industrijo. Tukaj, kot vidim, tudi marsikaj že delajo. Torej so zagrabili content marketing na način, da imajo neke informacije, ki so primerne samo za zdravnike in tudi drugi ne morejo dostopati, s čimer se ognejo določenim stvarem, ki so verjetno nedovoljene. Ne? Torej, ker v farmaciji je omejeno, kaj lahko oglašuješ in tudi kaj in kako lahko komuniciraš. Nasplošno pač. Torej, je regulirana industrija, kjer ne smeš kar pisati o nekih učinkih, če niso bili preverjeni. En je verjetno ta del, da kaj ne smeš pisati, drugo pa verjetno, da do njih dostopaš, se pa do zdravstvenih delavcev, do zdravnikov, ki želiš nagovarjati, ta del pa ne smeš ekspozati tega, tako da bi bilo nek laik verjetno prišel zraven. Ja, verjetno niti ne želiš. Ne? Ja, ni tvoj target audience. Drugo je pa, da tudi, sej največ vpliva na to, kjer zdravilo bo predpisano, ima zdravnik ali pa pač delavci v zdravstvu. Ne? Mogoče je res taka zanimiva industrija, kjer neke taktike odpadejo, ampak nekaj sem si jih zamislila, okrog kateri bi mogoče lahko gradil. Okay. Začnejo mogoče sam. Jaz sem najdel eno raziskavo na to temo, ki je bila narejena 2022. Pa podpira to, kar je tudi Tomaž napisal. Torej, tlele raziskava je vzela, sodelovali nekaj manj kot 1000 zdravnikov iz Amerike, Evrope, Indije in Kitajske. In tam so to potrdili, torej, da zdravniki ne berejo, oziroma iz druge strani, kaj so zdravniki povedali, 70% jih je odgovorili, da v bistvu prodajalci, ki jim nekaj prodajajo, ne razumejo njihovih potreb. 62% jih je odgovorili, da so prezasičeni z promocijskimi materiali, ki so izključno povezani samo s produktom, torej v marketinški komunikaciji. 63% se zdi, da dobijo preveč informacij, torej da si želijo bolj relevantne komunikacije iz strani farmacevtskih družb. Še eno raziskavo je delal pa Accenture, konec 2021, kjer je 64% zdravnikov odgovorili, da dobivajo čist preveč digitalnih vsebin iz strani farmacevtskih družb, kar verjetno je malo odraz tega, kaj se je tudi med pandemijo dogajalo, takrat, ko je bila v bistvu ta raziskava narejena. Ja, zanimiva raziskava. Zdaj sem probam pač razumeti, kaj bi pravzaprav zdravniki radi imeli, kar si zdaj povedal. Želijo imeti bolj content, ko ga oni zahtevajo. Lahko sicer v digitalni obliki, želeli bi pa tudi nekaj in person, vseeno, če preveč dobijo tega, ampak mogoče ta zasičenost vsega preveč, zato tam teh stvari. Pa želeli bi v bistvu vsebino, ki ni vezana samo na produkt, prav vsebina, kako mogoče, ne vem, kakšna bolj lifestyle vsebina, ki bi bila engagement, ne zdaj točno v tistem produktu. Pač okrog tega, pač tako, ko mi govorimo vedno o marketingu, tudi B2C, ne moreš vedno govoriti samo o featurih produkta, ampak moraš v to neka umestitve, nek lifestyle stranke. Jaz mislim, če se greš content marketing
se moraš do neke mere obnašati kot medij. Torej, Tako je. da zadovoljuješ svoje bralce, ne samo s tem, kar ti želiš vendati, ampak res razmišljati o tem, tudi kaj bi oni radi. Kontekst moraš razumeti. Zelo dobro moraš poznati kontekst, mogoče pa takrat tisto informacijo dati. Zdaj razmišljal sem, kako bi se lahko tega lotil, nekaj načinov. Mogoče par kajsov. Microlearning platforma s takimi kratkimi videosembinami on demand. Veš, ko ti nekaj rabiš, to ima Johnson & Johnson, ima kao health platformo, kjer lahko si ti posamezne dele pogledaš. Pa se tudi v SaaS biznisih imaš nekaj tako, da imaš neke stvari, ki imaš zelo tako mala taka vsebina, ki si ti dejansko pogledaš. Kaj se pravi, si na nekem portalu, si del nečesa in takrat, ko ti rabiš, pogledaš. Zdaj, to bolj ne bo toliko vedno prodajno, če pa boš s tem rešil nek izziv, ki ga imaš, boš pa bolj se navezal na nek brand in mogoče naslednjič od njih nekaj vzel. S tem, da pa mogoče naslednja stvar bi bili neki strokovni dogodki, ki so lahko tudi v živo, kjer dobiš nek invite in v osebno mogoče spoznaš neke industriji, liderje iz celega sveta, mogoče veš, ko želiš poglobiti tudi svoje znanje, želiš mogoče podeliti to izkušnjo, ne v bistvu malo taka dogodek plus mastermind skupina, se mi zdi, to je ni samo o tem produktu, ampak se lahko mar se kaj več pogovarjaš. Za en tretji del bi pa rekel, obstaja en tak app, drugač, Epocrates app se imenuje, kjer lahko ti v zdravilih marsikaj izveš, se pravi v nekih učinkih in tako. In če imaš to recimo neko mobilno aplikacijo, pa neko obliko integriran v nek sistem, ne se vsem zdravnik težko tam na telefonu neke stvari gleda, mu ti to ponudiš spet kot neko koristno orodje, kjer on lahko recimo hitro zve neke informacije, ker vse ne more vsega vedeti, ali pa se takrat lažje odloči za način zdravljenja, mogoče ti priporoča kakšno drugo obliko zdravljenja, drugo obliko zdravila. Tako da na ta način bi lahko nekaj naredil, kjer bi bilo malo manj tega kontenta, ki bi ga samo dobivali, pa bi ga lahko mogoče sami. Če bi pa vse to znal zaimeriti, kjer vsebine gledajo, na katere dogodke gredo, se pravi, kaj so neke pogoste stvari, ki jih skozi neko aplikacijo sprašujejo, zdravniki bi pa znal bistveno bolj v kontekstu teh nagovarjati na to, da bi mogoče, ne vem, prišel pa takrat predstavil nek predstavnik, nekaj bolj personaliziranega za njih, mogoče najdu način komunikacije z njimi. Mogoče, da je se na ta način lotil. Ok, za kar sem jaz slišal, ali pa če sam probam povzeti, eno je pač, da rabiš neke te vsebine, ki izobražujejo, mogoče deloma tudi mečkam zabavajo, ampak torej, ki so malo bolj sproščujoče. Ta drug del mi je tudi zanimiv. Torej, zdravniki so velikrat v situaciji, ko rabijo pa neke egzaktne, točne podatke, podprte z raziskavami oziroma pač neka navodila, in če to ponudimo kot v neki strukturirani obliki, je tudi lahko zelo koristno. Pa je zadnja stvar, torej, kako biti bolj kontekstualen, ali spremljati, kaj nekdo dela, pa ga na ta način posegmentirati, ali pa kar vprašati. Če so izrazili zanimanje, da si želijo bolj fokusiranih, bolj relevantnih vsebin, jih lahko tudi vprašaš, torej pa potem newsletter bolj več segmentov pošleš. Ja, ta vpraša je včasih super stvar za začetek komunikacije. Ker deluje tako manj vsiljivo, nekdo me nekaj sprašuje, želi moje mnenje, pa lahko iz tega v bistvu res izpelješ ven. Tudi ne za farmacijo, priporočam. Ok, gremo na naslednje vprašanje. Ta je malo tak, da nama še na dušo piha. Drugo vprašanje je poslala Vanja. Spoštovani, najprej bi se vam želela iskreno zahvaliti za vaš izjemen podcast. Vajni pogovori so vedno zanimivi, informativni, polni uporabnih nasvetov in zanimivih zgodb, ki me dodatno izobražujejo. Cenim vašo predanost in trud. Hvala. Mislim, da lahko zaključva. Ok, zdaj lahko vprašanju. Zanima me, koliko bi določili najnižjo ceno na dan za oglaševanje v Sloveniji, Hrvaškem in kolikšna je povprečna cena? Na Facebooku in Googlu. Ali se splača oglaševati na Merchant Center in kdaj bo prišel v Slovenijo? Kako se te cene primerjajo z drugimi državami po Evropi? Vaša povratna informacija bi mi zelo pomagala pri načrtovanju naše marketinške strategije. Še enkrat hvala za vaš trud in odlične vsebine, ki jih ustvarjate. Vanja, super, hvala za vprašanje. Zdaj predvidevam, malo bom probal enega konteksta tle, da gre za brand, ki je večinoma slovenski, pa dela tudi malo na hrvaškem prodajo, pa se spogleduje s tem, da bi šli tudi na druge trge v EU-ju. Malo se probala to
sem prav malo umestitve se pravi pri teh odgovorih. Zdaj, jaz bi štartal pa tako nekaj, kje bi lahko začel. So z nekimi budžeti tam od 5 do 10 evrov na dan za manjše kampanje. Se pravi, zdaj manjše kampanje, kaj to pomeni? Lahko so zelo segmentirane na neko osko target skupino. Čeprav na drugi strani, ne vem, ko imamo s Facebookom ali mislim z Meto neke klice, ne, zelo propagirajo bolj široke skupine, se pravi, da se AI več stvari nauči. Ampak po drugi strani pa ran sem spet Garyja Vaynerchuka poslušal in je ran to razlagal. Ne. Če ti danes misliš, da boš komuniciral z nekom, ki je, ne vem, pri 50-ih, pa ima nek lifestyle, pa nekdo pri 35-ih, polno zaposlena mama za otroci, ki jih mora razvažati, pa poj, ne vem, študentka, recimo, da je neka ženska populacija, ta produkt, ja, ne moreš komunicirati na isti način. In zdaj, če boš to želel doseči na oglaševanju, boš tudi kampanje pač razdelil na te manjše skupine, s tem se boš pa ti več naučil, več podatkov dobil o tem, kjera skupina je ok, pa kjera ni. Tako da, ne vem, 5 do 10, recimo na dan štartaš, se pravi, to govorimo o budžetih tam 300 do, tako, seveda pol, če je večji brand, to je neprimerno, je to pač veliko premalo, ampak ko je Lidl štartal na digitalu, recimo, so tudi dajali v neke promoted poste na začetku, tako po 10 na dan, 5 do 10, so videli nekaj dela, pa so pol ful povečali budžet. Okay, torej 10 na dan na kampanjo. Tako je. Pol pa pač vidiš rezultate po tolikih dnevih in rečeš, da tukaj deluje, moramo povečati, ne dosegamo dovolj riča in pač povečuje stvari. Kar se zdaj tiče teh kostov, no, zdaj zelo so različni glede na panogo, glede na industrijo, v kateri si, velja neko nenapisano pravilo, ki se kar doskrat pokaže v praksi, da tako tudi je, da je Google advertising mogoče dražji kot pač meta oglasi. Zdaj, če bi primerjal na drugi strani, ker Google res, imamo search oglase, imamo pa display oglase, imamo tudi neke male oblike native vsebine, pa imamo pa na drugi strani tudi YouTube advertising. Zdaj, med temi že stvarmi se kar zadeve dosti spreminjajo. Je pa res, da s Performance Maxom, ki dela relativno bolj na vseh teh medijih, pa lahko v bistvu to dosežeš in pa si nekje na, jaz bi rekel, še vsem večjih cifrah. In če zdaj gledamo, recimo en tak primer, sem vzel, ne vem, jogo sem vzel čisto za primer, govorimo o nekih klikih tam po 60 centih za top page, pa tudi do, ne vem, €1 gre za kakšne zelo konkurenčne ključne besede, kar pa se tiče zdaj naprej, če greva na Merchant Center. Merchant Center je na voljo v Sloveniji v smislu, da lahko naložiš produkte, da lahko z njim upravljaš, ne moreš pa advertizati slovenskega v Sloveniji, se pravi, isto velja za balkanske države. Zaenkrat je pač to tako, zdaj, če se širiš recimo na Slovaško, že imaš ta gor in ga je smiselno uporabiti v Google Ads kampanjah, kot se pravi, ta del definitivno ima učinek, verjetno malo odvisen od industrije. Tako pravilo je pa itak, performance advertisingu je testiranje. Zdaj, da boš sam neke zadeve nastavil pa rekel, zdaj pa to bo vse delal, ne bo, ne. Tudi če si zelo neki industriji, kjer je konkurence veliko, pol pač tam boš tudi mogel veliko več delati, najdeti nek način, dejansko celoten funnel zgraditi, ne samo zdaj računati, zdaj pa sam ti edim bodo nekaj prinesli. Tako da jaz bi predlagal, ne vem, pri neki takim setupov stvari, da uporabiš, ne vem, Google Keyword Planner, pa mogoče SEMrush, pa Ahrefs, pa si tam probaš malo najdeti, kaj so pa načini ali pa znotraj tvoje rečva sortimana, neke ključne besede, ki so pa mogoče manj konkurenčne, pa tam probaš zadeve tudi vzpostaviti. Zdaj, poleg tega pa, ne vem, zadnje čase sem slišal, no, da vse native oglasi, to so te, ki jih ljudje pravijo, da ne delajo, ampak po manj pravijo tisti, ki jih ne znajo delati najboljš. Te native oglasi, ki so tudi cost per click na konc koncev, zelo dobre rezultate lahko delajo, ker je pač nek mal drugačen način, kako sporočaš neko informacijo, samo moraš pa res na ta prav način jih delati. Ne? Ja, po mojem tle dober primer je Instagram, ki se res se po pač statistikah spreminja v shopping platformo za oglaševalca. Ne? Torej, to, kar je včasih veljalo, da se
da so na Instagramu ljudje v drugem moodu, pa niso pripravljeni kupiti, je to zdaj se dosti obrnilo. Ja, pa zdaj s 1.8. TikTok, oglaševanje, tako da tudi to za potestirati. Če je taka industrija, če imamo resurse za dela tako vsebino, te pa treba kar TikTok kar naštudirati. Mogoče tudi na začetku najdete koga, ki je uspešen v tem, se kaj naučiti, pa pol to prenesti. Tako, po mojem, hitrejša pot do enih rezultatov. Ok, naslednje vprašanje nam je postavila Nina, ki pa pravi, kako veš, da so rezultati kampanj in strategij dobri? Glede na trg, na katerem deluješ, branžo, tip kampanje, torej po različnih vertikalah ali pa razlogih, a imamo torej kakšne benchmarke? V šali bi rekel, kako veš, da so rezultati dobri, takrat, ko pač nekaj prodaš iz teh kampanj. Ampak ja, mislim, mi vedno zagovarjamo, da se spremlja več KPI-jev. Torej, eno je čista atribucija, torej, da veš, iz katerih kanalov, iz katere kampanje ti funkcionirajo. Drugo je potem tudi, da spremljaš, pač, kako se ti spreminjajo vse številke povezane s tem. Ki jih mogoče ne boš znal direktno povezati s posamezno kampanjo, ampak videl boš stvari spremljal ali pa boš povezal z neko skupino kampanj ali pa nekih strategij, ki jih delaš. Tle recimo nek tak standarden segment ali pa standard seznam KPI-jev, ki jih po mojem bi mogli vsi spremljati, so koliko imaš strank v posamezni fazi, torej koliko strank je, ki so naredili prvi nakup, torej so first time buyeri, koliko imaš aktivnih strank, torej strank, ki redno kupujejo pri tebi, zakaj pomeni redno, je zelo odvisno od tega, kaj prodajaš, koliko imaš nekih strank, ki niso več aktivne in koliko je strank, ki je odšlo v zadnjem letu, torej ki so črn. Potem pa še te druge stvari, kot so povprečna vrednost nakupa oziroma vrednost košarice, število izdelkov v košarici, pa jasno potem skupni promet, ti pa kaže to, a grejo stvari v pravo smer. Ja, vse to zadnje, kar spovejo, pa imaš v življenjska vrednost stranke, a ne to, še to pa, kar množiš. Jaz bi tle sam mogoče še enkrat res ta atribucijski model pojasnil, ker dostikrat govorimo o njem, pol pa pridemo na kakšne, ne vem, aktivnosti ali pa tudi pri performancu, pa je, ja, to zdaj ne dela, to ne dela. Ja, ne dela, odvisno kako meriš. Če meriš, najbolj ta klasični je zadnji klik ali pa les klika. To sprav, kaj to pomeni? Ja, vso vrednost konverzije boš pripisal zadnjemu kanalu interakcije s tistim, se pravi, kanalom. Da si predstavljamo, nekdo je kliknil oglas, smo jih v Google govorili, pa je prišel na spletno stran, pa je pa zapustil to, pa prišel naslednjič direkt, ne vem, čez en dan, še vedno imel od unga oglasa nekaj v spominu, in ti si vse zdaj direkt pripisal. Čeprav je imel Google oglas velik asistent, zato ker je mogoče prvi obisk, pa sploh stranka naredila prek Google oglaševanja. Tako da zdaj obratno je pa ja, prvi klik. Obrnaš na first touch, bojo vsi imeli, vsaj te prvi nakupi bojo imeli verjetno skozi neko glas, kljub temu, da imaš ti, ne vem, taktiko za zapuščeno košarico, pa remarketing, ki jih potem ne boš štel. Torej, ja, first touch, last touch je vedno izziv. Ja, sta pa veliko lažja za handlati. Tako, imaš pol neke linearne modele, se pravi, porazdeliš po časovnici, več da zadnjemu, pa manj prvemu. Pa mi ta zanimiv position based, se pravi, daš veliko prvemu, pa veliko zadnjemu, tisto vmes pa malo zanemaraš, se pravi, zadnjo bi bilo spraja, dobil si prvo stranko pre Google, potem si pa v bistvu s svojimi kampanjami, taktikami zapuščene, vmes je pa, ne vem, stranka še 3-krat prišla, pa gledala neke stvari, pa mogoče newsletter odprla, ampak to nadaš toliko neke vrednosti. Zdaj pa to sam prej nam kdo piše, prej si rekel linearni model, ta enako razdeli med vsemi, tak je pa največ za zadnjo konverzijo, pa najmanj za prvo je pa time decay, oziroma pač časovni padec, ali kakorkoli to prevedemo. Tako, ja, te dve razlike, linearni bi črto narisali, kolikor jih je, vsi dobijo enak. Ja. Socialistične.
model. Tako je. Tega smo navajeni v Sloveniji. Za vse kanale. Ta funkcionira. Ja. Pa je pa še bolj napredni, so pa neke data-driven, ko bi bolj razumel na podlagi tudi mogoče nekih modelov, tudi machine learninga in podobno. Koliko je, se pravi, če je Google oglas pripeljal prvo stranko, ki je prvič prišla na spletno stran, vrednost druga, kot če je nekoga pripeljal, ki je prišel iz oglasne kampanje, ki je že tvoja ponavljajoča se stranka, se pravi, bi pa tukaj rekel, je manj verjetnosti, da ga je ta prepričal, pa so ga druge stvari bolj. Tako da tisti bi bil pa pol nek zelo napreden način orodja. Sej, recimo to, ko se doskrat govoriva, te tehnologije, ki jih pa mi tudi uporabljamo, je fajn, ko imajo neke te stvari že noter, pa se v bistvu samo odločaš način, kako boš to meril, pa se mi zdi tako, je team aligned, pa ni več, da se treba o tem pogovarjati. Ne? Tako je, pa dejansko so odločitve sprejemaš na podlagi podatkov, ne izključno na podlagi nekih občutkov, pa hančev, ki jih nekdo ima. No, upam, da sva Nini odgovorili. Ja, mislim, mogoče, da zaključiva še to, glede na branžo, recimo, je pa, mislim, industrijski neki playerji imajo skoraj vsi neke reporte zunaj, ali je to zdaj MailChimp ali pa Klaviyo za email reporting, tudi drugi, torej te oglaševalski za oglaševalske mreže, kjer pa lahko potem pogledaš njihove reporte po industriji, v kateri si, in tudi vidiš, kako se primerjaš z neko industrijo. Pa neki toolov imaš tudi, sej podobno so tudi Semrush pa podobni, ki imajo noter, veš, malo trekajo tudi performance od drugih, pa lahko pa v bistvu ugotoviš, kako je. Recimo na e-commerce vem, da Shopify ima glede na tvojo industrijo, ki si ti pa malo pove, kje so tvoje konverzije, so v redu ali niso v redu. Tako, vedno se je fino malo primerjati. Ja, včasih dobiš podatke za cel svet ali pa za Ameriko, pa ni čisto relevantno, ampak je dobro pogledati, kje so drugi v industriji, da veš malo čemu slediti. Ok, naslednje vprašanje nam je poslala Ana in pravi, kako lahko implementiramo personalizacijo za izboljšanje uporabniške izkušnje in povečanje prodaje, ne da bi pri tem kršili zasebnost strank. Torej, moja ključna ta zadnji del. Kjer veliko govoriva o personalizaciji, veliko govoriva o izboljšanju izkušnje strank in to velikrat delaš na podlagi konteksta, ki ga imaš, torej na podlagi informacij, ki jih imaš o stranki. In zdaj jasna osnova, da ne kršiš zasebnosti strank, je to, da ti stranke to dovolijo. Torej, na eni strani rabiš GDPR soglasje, kjer imaš opredeljeno, kjer podatke obdeluješ in pač kako komuniciraš, in na drugi strani, ali pa še predtem, si mogel pridobiti cookie consent zaradi tega, da ti nekdo dovoli, da spremljaš njegovo obnašanje. To je osnova. Mislim, iz tukaj bi pa štartal naprej. Mogoče sam še to, bi tle dodal, ne zbirati preveč podatkov, saj to, kar že GDPR sicer prav sam po sebi, ne zbirati tistih stvari, ki jih ne rabiš. Zdaj, mogoče to, kako implementirati, je pa neko druga ta strategija, kako bi so zdaj te podatke uporabljati, kakšno orodje mi, da všpal to uporablja, ampak zdaj, če se res le mogoče bolj fokusirava na ta ne kršati zasebnost, je zberite najprej tiste soglasja, zbirajte to, kar res rabite za svoj biznis, bodite transparentni konec koncev do strank, kaj zbirate, s kakšnim namenom zbirate, ker se mi zdi, da včasih je ta prepričanje, če pa mi to povemo, kaj bomo delali, pa stranke ne bo zadovoljne. Bojo nezadovoljne, ker bojo pol ugotovili, kaj vse delaš, pa jim nisi povedal, ker eni so pa tako, ok, razumem, dam neke podatke, ampak zato dobim, boljše popuste, daš mi boljšo vsebino, daš mi boljši razlog, da prijem nazaj v trgovino. Tako da s tem delam. Tako je. Mislim, realno gledano pa zdaj, kdo se ukvarja za res nekimi pogoji, pa opisi tam, taki ljudje bojo zavrnili, ne glede na to, kaj to piše. Imaš pa vse, mislim, večina ljudi pa avtomatsko poklukamo stvari. Zdaj, jaz imam svoje mnenje o cookie zakonu, ki se mi zdi, da v bistvu sami poslabšuje situacijo pa uporabniško izkušnjo na vseh spletnih straneh. Itak je noter en kup dark patternov iz stališča, zelo velik zelen gumb, da sprejemam vse, predtem si imel izpolnjen en checkbox od 3, z zelenim gumbom si avtomatsko poklikal 3
Vse te stvari, ki so v resnici grozne, ki jih lahko na nivoju browserja čist drugače bi rešvala. Po drugi strani, zdaj tudi, kaj je GDPR soglasje, oziroma kaj je soglasje po GDPR-u, tudi če je nekdo stranka, imamo pogodbeni odnos, na osnovi tega lahko stvari komuniciramo, kaj mora biti kljukica, kaj ne. Te stvari so pomembne zato, da vse na koncu mi dobimo čim več strank, pa jasno, da na drugi strani torej ne kršimo nekih pravic, ki jih imajo posamezniki, pa tudi ne zavajamo, torej to se nam bo poznalo hitro v nekem visokem ali bounce ali neodpiranju, tako. Treba pač tudi še vedno skrbeti za bazo. Ja, pa konec koncev ljudje, če so nezadovoljni, veš, pa hitro delijo tudi to izkušnjo, povejo, le te pa krše stvari. To se mi zdi zelo hitro, pa je širijo take informacije. Itak. Naslednje vprašanje nama je poslala Nina, še ena Nina. Katere metrike so najpomembnejše za spremljanje uspešnosti marketinških kampanj v B2B e-commerce okolju? Kako se te razlikujejo od B2C metrik? Ja, jaz sem se zdaj probal fokusirati res na B2B e-commerce, ki je še vedno bolj podoben B2C e-commerce kot pa B2B poslovanje kot tako B2C poslovanje. In zdaj neke B2B metrike kot take se bolj vrtijo okrog nekih leadov, bi rekel, SQL, s tem reče Sales Qualified Leadi, recimo imaš lahko, pa koliko teh leadov si zdaj dejansko zaprl v neke dile, recimo to je zelo različno od recimo B2C-ja, tam bi te stvari vsaj drugače poimenoval, čeprav bi mogoče stranke dal v nek funnel, pa rekel so, ampak to so bolj oznake za B2B svet. Zdaj, v B2C-ju rečemo, nekdo je lead, nekdo je stranka, pa potem koliko aktiven kupac je, pa lead, koliko je svež, pa koliko je aktiven. Ja, zdaj jaz mislim, da pri B2B-ju, značilno je, da gre za daljše neke prodajne cikle. Zdaj, kolikor imaš pa ti e-commerce, e-commerce ponavadi zelo veliko tega pomeni, da je to nek replenishment, se pravi dokup nečesa, kar rabiš, ali so to neke take storitve, ki jih vsem se lahko odločaš v malo krajšem časovnem oknu, ker ni potrebno, da ti toliko stvari, recimo ti nekdo predstavi, nekaj personaliziranega da, ker če tudi v B2B nekaj kupaš, je to verjetno končna rešitev. Predvidevam, da kupaš nek ležaj. Imaš opcijo klasični B2B, bi bil rabim nek custom ležaj za neko tovarno, tako in za mi ga podjetje naredi, iščem ta pravega izvajalca, ali pa mi to bo delal več, ker bom jaz ugradil nekam. To bi bil tisti B2B, ne e-commerce, pa imamo pa recimo nekdo, ki je serviser nekih stvari in ugrajuje neke ležaje, nekih 10 tipov in on ne rabi tam zdaj nekoga, tako da z njim ustvari odnos, ima nek business account nekje, zbirajo samo te zadeve pač na eno mesto, recimo, da ima pač nek lojalnostni program ali pa neki, ampak on pa zadeve kupuje pač prek e-commerce, naroči mogoče 2, 3, pa enkrat, to 10 kil paket, drugič, samo kila, so neke manjše stvari in je to bliže B2C-ju, tako da tudi tam bi pravzaprav lahko spremljal metrike, ki so značilne za B2B commerce, ki si jih pa ti tudi že prej našteva, recimo, average order value kot vrednost, posameznega naročila, koliko je, recimo, koliko smo tudi imeli v bistvu stroška s tem, da smo stranko pridobili, se pravi strošek na pridobljeno stranko, koliko je življenjska vrednost, koliko jih je zdaj zapustili košarico, zakaj so zapustili košarico, veš ta del, da bi pa razumel, ker v B2B-ju je pa mogoče ta razlika, da je payment pa veliko bolj kompleksen. Lahko plačaš s kartico, lahko po nekih naročilnicah, lahko imaš tam neke zbirnike na mesečnem nivoju, pa tisti pol plačaš, se pravi, tam bi pa drugače te stvari lahko meril, kako se recimo odziva nekdo, ki je nivo 1, pa lahko plačuje sem s kartico, kako nivo 2, kaj je že neko zaupanje, nek odnos imaš vzpostavljen, njemu dovoliš, da na mesečni ravni naroči do x evrov in potem vse naenkrat plača. Tako da kar bi pa zraven lahko pač tudi meril, je pa tudi koliko so v bistvu na vsa ta komunikacijo, na odnos, kakor z njim delaš, koliko so tudi odzivajo, se pravi, odpirajo to vsebino, ki jim jo pošljajo, koliko tega, ki kliknejo, pa ali tudi vod v nek nakup, ali smo pridobili neke dodatne informacije od njih, da jih znamo bolj v kontekstu nagovarjati. Tako da še vsem bi rekel, tukaj je bolj gradna odnosa,
želiš z nekom graditi odnos, tudi recimo, če si podjetje Word, pa prodajaš opremo za profesionalno, recimo, ne vem, ko so za knaufarje, pa za vse take pač orodja, pa želiš biti tiskaj, ko gre karkoli na robe, veš, ko rabijo novo robo, ali pa ko se je kaj z mašino zgodilo, da so on top of mind, pa reč, z njimi kontaktiram, imam tam nekoga, ki mi bo to hitro pomagal rešiti, ne vem, če pa rabo na hitro neko zadevo, da mi bodo pa pomagali, da bom jaz projekt uspešno zaključil, tako da ta del mogoče bolj za B2B e-commerce vezan, je pa B2B e-commerce zelo, zelo široko področje. Lahko naročaš sončne panele, ki jih nekam vgrajuješ, lahko je en mali sestavni del, lahko pa, ne vem, cele linije po par 100,000 evrov tudi prek tega bi naročal eventualno. Ne? Ja, no se to bi jaz dodal mogoče, da na metrike, ki jih spremljaš, vpliva ta kompleksnost. Tako, kot si rekel, zdaj, če to zdaj res nekaj delaš in ti donaročuješ ležaje, kot ti jih zmanjka, tam lahko pol spet zelo spremljaš. Drugače je aktivna stranka, ki je mogoče aktivna stranka nekdo, ki na 2 dni, na 3 dni naroča. Mogoče spet, če imaš kompleksen B2B stališča, da prodajaš na osnovi pogodbenega odnosa s podjetjem, pa ima podjetje potem več kupcev ali po poslovalnicah ali kakorkoli ločeno, pa imaš spet tam lahko spremljaš vse na nivoju celega podjetja, lahko na nivoju posameznega kupca, ki je odgovoren ali za neko oddelek, ki je odgovoren za neko lokacijo, in moraš tam stvari večkrat ločeno spremljati, tako. Je en kup, poveča se ti število metrik s kompleksnostjo. Tako je. Ok, naslednje vprašanje je poslal Peter in pravi, kako lahko AI izboljša našo kreativno produkcijo in pa ali obstajajo primeri, kjer je AI že uspešno generirala oglasne kampanje. Pa so že prišla do teme AI. Ja, se AI jih je neki vprašanj, valjda. Zdaj, po moje, en zadnjih primerčkov AI generirane oglasne kampanje je bila ta reklama od Spara. Okay, lokalno pridelano. Tako. No, ta je zaradi tega zanimiva, ker je v Sloveniji. Meni osebno se zdi brezvezna. Iz stališča tudi stock footage bi večino teh elementov lahko bolj manj zložil skupaj. Pač je zanimiva iz stališča, da je bila zgenerirana z AI-om, popolnoma, da bi pa reklama, ki je, ne vem, neke občutke vzbudila v meni, ali pa me zabavala, ali pa karkoli tega me pa ni, no. Se mi pač ne zdi posebej dobra reklama. Okay. Ne, jaz mislim, da bi več uspel narediti s tem delom, kar je Lexus naredil že 2019, pa sem še malo raziskati, ko najdem neke te primere, sem najdel ta primer. Imamo eno slovensko orodje, ki se imenuje Catalyst AI, ki v bistvu dela te screenplaye, se pravi scenarij za nek video, pač pa iz tega video ti posnameš tako, ok, lahko bi zdaj pa nadgradil, pa ne, in zraven vejom nekaj generiral. Ampak oni so pravzaprav noter 2019 dali vse uspešne avtomobilske reklame in cilj je bil, kako napišejo nek scenarij, v bistvu scenarij napisal iz vsega tega, kako, ne vem, imaš ta eye tracking, ki ti v glas gledaš, kako dojemaš, oni so prav analizirali, ne vem, ljudi, kako dojemajo, kaj je ena barva, druga barva, kako hiter mora biti, ne vem, prenos iz enega kadra v drug kader, in so pa posneli, pa v bistvu to screenplay, scenarij, pa so pa iz tega naredili pač ta AI, tako da mogoče ta drugi vidik, kako analiziraš vse, pa še vedno to naredi neka strokovnjak, bi bilo bolj uspešno, mogoče kot pa ta del, da vse uporabiš iz teh stock footage-ov pa zgeneriranih, ker se mi zdi tam malo zgodbe manjka, oziroma je že večkrat slišena zgodba v različnih ponudnikih slovenskih trgovcev, lokalno, tukaj, zdaj, lahko bi mogoče bolj naredil, da bo ta, veš, malo goosebumps pa to, tako da drugič bi jaz kaj drugega uporabil. Ok, ampak drugače primerov kampanj je velik, torej omenil si Lexus, jaz se spomnim ene kampanje, kjer je Heinz delal glase za ketchup, torej ideja, kako AI vidi, kako AI misli, da zgleda flaška ketchupa.
Po mojem je zdaj tle, kaj Peter tudi spraševal, kje bi lahko vse delal. Malo sem že zdaj, sem na zadnjica govorila, mislim, da v nekih komunikaciji, kaj ti že neka orodja omogoča. Generiranje nekih subject lineov, pač naslovov maila, pa ti pomagajo mogoče dati neke inpute, kako zdaj uvod napisati, zanimiv mogoče, če smo rekli, da imaš full mikrosegmentov, pa za vsega narediš mogoče malo drugače, pa še vedno tvoj ton brenda noter, David. Tako jaz bi te rekel, za vse pejte poslušati to epizodo, kjer so o AI orodjih govorila, kjer sva navedla par nekih primerov. Ampak eno je to, da generiraš oglase kot besedilo, slogane, lahko bi natreniral neka copy agency, bi lahko rekla, to so vsi uspešni, daj nam nekaj, ne vem, rabimo nekaj novega, pa bi jim dali idejo, pa bi pa en copywriter, ne vem, imel 5 tam nekih caseov, to mi je v redu, damo neko novo idejo, on pa je mogoče naredi s tem svojim craftom, ki zna jezik, mogoče še bolj uporabiti, naredi nekaj novega. Tako je Persil naredil nekaj za uporabo AI, tako dirty is good. V bistvu je pa celoten ta messaging noter bilo, da otroci se spreminjajo in da Persil je super sredstvo tudi za to, da ko se za te novodobne otroke, tam so otroci sestavljali nek dron, pa je pa dron razmetal celo mizo, pa vsi so bili pa od kečapa, in da to tudi na unem pranju, ta hitrenka, da danes moraš na hiter pred tudi to očist. Tako da pa se po mojem slike, pa video posnetke, to ste že zadnjič govorila, to je eno tako področje, pa prilagajanje vsebine, to se mi zdi, da smo zdaj vsi deležni, ne vem, ali je Netflix, ali pa tudi kakšna ostala orodja, pa rečemo, da Netflix kot najbolj tak znan, da ti prilagaja neke stvari, glede na to, kaj si prej gledal, pa rečemo, to bi vas tudi zanimalo. No, pa še ta nivo, ki ste rekli, torej tam najle prilagodi posamezniku, torej ne samo seznama, kjer je stvari, ampak tudi slikco, kako ti predstavnik šel. Pa mogoče ne toliko generiranje, ampak kot napram končni stranki, pa generiranje mogoče zate kot business ownerja ali pa tistega, ki se ukvarja z nekim procesom v marketingu, je pa to, da ti mogoče AI pomaga razumeti neke podatke in tam najdeti neke insights, v smislu, poglej, tukaj se pa nekaj dogaja. Bistveno hitreje do tega pride, kot pa najde neko anomalije, sej pa, veš, še vedno boš raziskal te stvari, pa šel pogledati, je to zdaj, kaj se s tem dogaja, boš naredil mogoče deep research, ampak tako recimo sva govorila o trolju, se pravi teh od Ferrero brenda, ki so pač ugotovili, da so troli, te bomboni zelo popularni med gamerji, Coca-Cola, vem, da to tudi veliko uporablja. Sej temu pa lahko rekli, tukaj mi pravimo find the next best product ali pa naslednjo storitev za posameznika, se pravi, če bi znal razumeti vse te podatke, je pol to ena taka stvar. Pa ne vem, se mi zdi zadnji del je pa še, da jo uporabljaš za neke avtomatizacije, da ti pomagajo recimo neke rutinske naloge rešiti, ne vem, od Adobe sem gledal recimo ta Sensei, recimo, če ti vedno odstraniš nek background, ti on pač vedno pa to neko task vedno naredi sam. Včasih v Lightroomu nastavil vse slike, zdaj to tako pogled, zdaj bi mu pa v bistvu še dodal na 2 koraka zraven, ker si jih ti pol vse sam naredil, pa šel pogledat, pa bi to on naredil, ne, pol dobiš ti v bistvu selekcijo nekih slik, bistveno hitreje ali pa video za obdelati, se pravi, si povečal neko produktivnost, ne, ni pa nam iz tebe spet tega uredeno. Okay. Ne, hudo, ful si šel strukturirano čez. Jaz si mogoče sam 2 primerčka že predstavil, neke kampanje, ki je bila ali zgenerirana ali vplivana z AI-om, pa je bilo cool, pa jih nisi imel v primerih. Eno je tisto, kar sem na začetku govorila, glede analize. Torej, Ben & Jerry's se je z Unileverjem povezal, kjer so naredili AI trend analizo nekih okusov, oziroma iskali nek prostor še za Ben & Jerry's in iz tega je nastala kampanja Sladoled za zajtrk, kjer so naredili 3 nove okuse, ki so torej nek Ben & Jerry's Frozen Flakes, torej sladoled za zajtrk, basically. Ta je bila zanimiva. Pa ena to, pač zaradi tega, ker smo jo mogoče tudi vsi videli, ker je bilo tudi na slovenskih policah. Nutella je naredila, torej te take full barvaste packaginge imajo na kozarcih. To je v bistvu
dizajni so zgenerirani z AI-om, ne bi predstavljali torej neko široko italijansko ali pa to širino italijanske kulture in naredili so 7 milijonov različnih unikatnih dizajnov. In to vem, da sem videl tudi pri nas v Štacunah te. Ja, doma v Omarje. Sam zdaj vem dejansko, zakaj. Mislim, da je to tako, da se. Jaz tudi mislim, pač, ja, niti nisem opazil, da je res vsak različen v enem paketu. Sem mislil, da jih je pač 10, ne 7 milijonov. Ok, Gora, zdaj tle po mojem seznamu odgovorila sva na prvih 6 vprašanj, kar je ravno polovica. Tako da, bila sva daljša pri odgovorih, kot sva mogoče optimistično upala, pa da je res v 2 delih to posnet. Torej, naslednja epizoda bo, oziroma še eno epizodo, ki vem, da bo sigurno naredila. Zdaj, če imate vi kakšno vprašanja, obiščite frodix.com/vprašaj, pa nam postavite vprašanje, pa bo še kakšno tako epizodo naredila. Če vam je bila epizoda všeč, jo lajkite, če je kakšno vprašanje relevantno za kakšnega od vaših znancev in ga forwardirite. To je to. Hvala za poslušanje. Se vidimo naslednjič. Hvala.